Evo, leto se spet srečamo tukaj na pustnem karnevalu. Udeležilo se bo kar nekaj ljudi, zdaj je šele začetek. Veseli me, da tudi občina sodeluje z nami in poskrbi za kako popestritev, kot so nagrade pa glasba. Lep dober dan, tu se javljamo iz Predlopana. Mi smo mislinski bootcamp. In sicer smo telovatke iz centra zdravja v Mislinji. Prostora še nimamo zagotovljenega, zaenkrat še na hodniku telovadimo, a ne punce? Gremo! Ja, vzdušje je super, seveda računamo na nagrado in na boljše prostore drugoletno. Ja, vabimo še nove člane, oziroma članice, med 3. pa 99. letom, tako da izvoli, da se nam pridružiš. Najlepša hvala. Kako se imate? Super, ca. Upam, da bo malo več. Obiska. Da je to. Letos brez maske, kako to? Leto je celo leto nosil masko, letos sem se pa odločil, da jo enkrat pa ne bom imel. Vse vete, da imajo vedno težave, kdo je pa župan, sem rekel, letos pa ne bom se skrival in jedir se enkrat počutim, kako gledalec, kako zgleda. Vidimo pa, da je veliko mask prihaja, se pravi, ta vaš karneval res živi vsako vek. Ja, res jaz moram, sicer vseh še ni tukaj, ampak vidim, da bo kar prijetno tudi, jaz upam, da bo vreme zdržalo, ker tudi mene bo strah, ampak čestitke vsem, ki se trudijo, kaj te vem, koliko je z enim vozom dela, tudi sam sem časih delal vozove, ne, in vem, da je kar 14 dni trajalo, pa da smo skupaj spravili in hvala vsem tistim, ki se trudijo, tudi za ta dan, ki je današnji dan. Torej, mi smo kulturno društvo Paški Kozjak, predstavljamo pa odzem živine, ta afera, ko je bila zdaj z živinami, ostranjimi kravami in to, in ja, evo nas. In završ pa predstavljamo Barba Papa. Smo DPM Mislinjske doline, pa prihajamo iz okolice Mislinje, pa okolice Slovengradca. Smo v bistvu mladi iz podeželja, tako da povezuje nas v bistvu podeželje, kmetija, kmetijstvo. Danes pa predstavljamo en tak ski opening, smučarje, tako da ostalo bote pa tako še videli, no, tako da. Hvala. Caju smo, štecaju. Nemamo denarja, vi se. Vlada vse je pokradla, pa lahko jaz to sam držim. Adio. Ja, mi prihajamo z Graške gore, smo že vsako leto, to preko 20 let, nikoli nismo še pomagali, da ne bi prišli v vsakem vremenu. Predstavljamo pa tole problematiko kmetijsko, ki je bila letos, ki so kmetom nezakonito vzeli. Stara ameriška vojska iz 1903, prišli smo pa na Legend, zato ker so nam indijanci pokradli konje, pa smo se morali reševati. Tako da smo se skrili v naš salon, rešili smo tudi naš daljnosežni top, ki je takole streljal. Tako da bomo tudi Mislinja City rešili pred indijanci. Una! En je velik, en pa mali. Ti je mali. On je mali. Zelo fajn je na tem puščnem karnevalu. Povej še, kaj ti, Martin, ti če nič.
Drugače, zelo, zelo fajn je, ko smo vsi tako v maškara. Super je. Super se imamo. Se imamo kar vredi. Fajn je. Thank you.